Danes ustvarjamo z džunglinimi zelišči. Pripravljamo tofu s kledo z rezanci. Jaša bo narezala korenčke, medtem ko jaz pripravljam marinado za tofu. Potrebuješ sojino omako, nariban ingver, česen, malce limone in džunglino svežo limonsko travo. Njeno sredičko narežeš in dodaš v marinado. Narezan tofu pustimo v marinadi vsaj 30 minut. Medtem pripravimo še arašidov preliv. Potrebuješ arašidovo maslo, agavo, limonin sok, spet malce naribanega ingverja in po potrebi še malce vode. Premešamo. Nato narežemo brokoli in rdeče zelje. Brokoli na ponvi popražimo. Kasneje pa še mariniran tofu. Skuhamo riževe rezance in sestavimo našo džunglino skledo. Povrhu dodamo še džunglino svežo baziliko in meto. Prelijemo z arašidovim prelivom. Nature shows me, makes me tart.